Živijo, Uroš tukaj, tekaški trener in danes imam za vas tale Salomonov copat Supercross Blast z gore tek s vodoodporno membrano. Na zunjem podplatu najdemo contact grip, gumo in čepke, ki so velike oblike, da poskrbijo za čim boljši oprijem na vseh terenih. Za blaženje poskrbi Energy Cell guma in pa padec petard proti prstom 10 mm. V zgornjem delu najdemo SensiFit, ki lepo objame stopalo za čim boljši fitting, vse skupaj pa se zaveže s hitro quick lace vezalko, ki se zatakne v za to namenjeno elastiko. Copat je namenjen mehkim terenom, tale Gore-Tex različica pa bo poskrbela, da noben teren ne bo pretežak. Obstaja tudi varianta brez Gore-Tex membrane in pa seveda tudi ženske in moške barve.